Gremo Maribor! Prvi večni derbi v novi sezoni se žal ni šel po naših željah in načrtih. Nogometaši Olimpije so bili boljši z 2-0. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Kaj reči, spet bi rekel, v trenutku, ko mislim, da smo res dobro stali na igrišču, smo dobili gol iz prekinitve, kateri je spet, bi rekel, nas ustavil v neke igri. Brez obzira, da mogoče je Olimpija bila v določenih trenutkih, mogoče bolj igriva, mi smo vseeno določene stvari delali in poskušali, bi rekel, priti do gola, ampak spet, bi rekel, gol in težko teh trenutki potem priti do tistega pravega rezultata. Vedeli smo, kakšna tekma nas čaka. Že smo dobili gol iz prekinitve. Moramo delati na tem segmentu igre še vedno. Preveč zadetko dobimo iz prekinitev. Bi je res boleč poraz zdaj pred Olimpiji. Vemo, kakšna teža je imela ta tekma. Zdaj pa gremo naprej, dvignemo na glavo, moramo. Imamo še pomembne tekme, zdaj Evropa naprej. Potem pa še prvenstvo, itak dolgo prvenstvo.